Bright light city, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn. Na Gospodarskem razstavišču v Ljubljani je med 8. in 13. junijem potekala razstava okrog 100 originalnih predmetov Elvisa Presleya, saj je prišel v Slovenijo Elvis Presley muzej, edina tovrstna potujoča razstava, ki si jo je bilo doslej mogoče ogledati v vseh večjih mestih evropskih držav, kot so Nemčija, Švica ali Italija. Razstava je obiskovalce popeljala skozi Elvisovo življenje, dotaknila pa se je tudi ljudi okrog njega in prelomnih trenutkov, ki so vplivali na njegovo kariero, katere začetke segajo v obdobje, ko je pričel delovati pod okriljem založbe Sun Records. Iz tega časa smo si lahko ogledali studijski mikrofon iz leta 1954, na katerega je bila posneta prva pesem, ter ploščo iz studija Sun Records Mystery Train iz leta 1955. All you need is a strong heart and a nerve of steel. Viva Las Vegas! Takoj po vstopu v razstavne prostore pade v oči legendarni luksuzni avtomobil Cadillac Fleetwood letnik 1974, ki velja za zadnjega Elvisovega Cadillaca in je bil v uporabi vse do smrti glasbenika avgusta 1977. V lasti je sicer imel okrog 200 Cadillacov, nekaj Mercedesov, Rolls-Royca ter Messerschmitta, razstavljeni avtomobil pa je bil kupljen dne 26. septembra 1974 v Memphisu. Ima prevoženih 25.000 km, njegova ocenjena vrednost pa je 1,1 milijona evrov. Zanimiv je tudi podatek, da potrebujemo za zagon ključ iz 14-karatnega zlata, poraba na 100 km pa znaša 39 litrov bencina. Pozneje je Elvis vstopil v ameriško vojsko in policijo, spoznaval je karate, veliko je potoval. Tako je razstavljena Elvisova znamenita vojaška uniforma, karate uniforma, obleka njegovega zdravnika dr. Nika, policijska značka z 32 diamanti in rubini v vrednosti več kot $50,000. Poleg avtomobila sta največ zanimanja med obiskovalci poželi kitari. Prva iz Comeback Toura 68 ter druga kitara tipa Fender Stratocaster iz filma Viva Las Vegas. Tukaj so še razne druge obleke, ki jih je nosil na nastopih in v filmih, pohištvo, vinilne plošče, nakit, lastnoročno napisana pisma, vstopnice za koncerte, plakati, oporoka ter shranjeni izvodi častnikov z dne, ko je umetnik umrl.